Pozdravljeni, na kar je verjetno edini fan-made review tega rallija. Ja, vem, da jih dela tudi Šport TV, ampak bom vseeno poskusil. No, pa gremo. Vsi rally fani vedo, da je bil ta vikend začetek sezone z 8. izvedbo rallija Vipavska dolina. Čeprav teh fanov ni veliko, ja, z te slike to prav zares vidimo, ja. Poglejmo zgodbo tega rallija. Začelo se je v petek z mestnim super specialom v Ajdovščini. Tukaj vidimo posledice nesreče Saše Sakside s Škodo Felicijo Kitkar. Ja, je že na super specialu. Tako pa sta popravljala levo prednje kolo, spet, Borut Bratina in Lucijan Volk. Ne zgleda v redu, ampak sta nadaljevala na zadovoljstvo navijačev. A tako se ni zgodilo z Markom Grossijem, ki je takole zaključil super specialom. Marko je na Facebooku zapisal, da sta povozila olje ali nekaj podobnega. Bi se kar strinjal, dirkalnik je zelo čudno neslo v vinku. Ekipa se je trudila, a jim na žalost ni uspelo. Rok Turk je zmagal petkov super special za 3,6 sekunde pred Puskadijem v Škodi, ki je tudi prijavljen v slovensko državno prvenstvo. Sobotni del je vseboval 9 hitrostnih preizkušenj. Začelo se je zgodaj zjutraj z legendarno Predmejo. Tam je odstopilo kar 7 posadk. Kar veliko. Tako je Blaž Benčina malo oplazil kamnito ograjo, a on je nadaljeval za razliko od tistih 7. Naslednji 2 preizkušnji sta minili brez posebnosti. No, Rok in Klavdijo sta bila že razred zase, pol minute pred ostalimi. Na 5. HP-ju Bela 2 pa se je zgodilo, kar res ne vidimo pogosto. Upam si reči, da to ni bilo v scenariju, zaradi tega so celo prekinili preizkušnjo. Ja, seveda, gasilski tovornjak ni dirkalnik. Video vsega tega dogajanja je v opisu. Minila je polovica rallija in seveda obvezno kosilo. Sledilo je nadaljevanje ob 14:55 z legendarnimi žabljami. Ampak vzemimo priložnost za pregled rezultatov ob polovici. Turkova prednost je bila tukaj celo največja, 11,1 sekunde. Divizija 1 vodi Martin Štucin. Wow, malo miri konje, on je zgleda že v Velenju. Alex Humar s prednostjo 21 sekund in pol pred Timom Novakom in Aleš Zrinski dobre pol minute pred Tranjem v Kliju. Prvi prehod skozi žablje je minil brez posebnosti, prav nasprotje pa je bil Erzel. Kdo je tokrat naredil napako? Joj, Grega premrl. Da potrdim, Grega in Vili sta v redu, kar pa ne moremo reči za ta Citroen DS3. Kar pa me je v tej situaciji navdušilo je, da so se posadke za njim nesebično stavile in nudile pomoč. Rok Turk je povedal, da se je nekje na tej preizkušnji zavrtel, zato je njegova prednost skopnila na samo 2,2 sekunde. To bo še dober dvoboj. Tečeko, resno, da takoj na naslednjem HP-ju prebiješ gumo. No, glejmo na svetlo stran, še vedno je drugi, čeprav je s tem izgubil dobrih 45 sekund. Zaradi tehničnih težav je po 7. HP-ju z rallijem zaključil Janez Puskadi z edino Škodo Fabio R5 na dirki. Škoda. Še zadnji obisk servisa, kjer je zgleda šlo vse po maslu v ekipi Darka Peljhana. Ob 19:42 je sledil še tretji prihod HP žablje, kajti kdo noče videti malo večerne akcije. Mogoče bo Rok Turk malo popustil potem, ker praktično že zmaga na ralliju. Zgleda je bral moje misli. Dobro je videti še tretjega zmagovalca HP-ja na ralliju.
Bravo, bravo. Je bilo v redu? Ha? V redu. Za folk? Za publika, za naju, za vse. Tako se govori. Super je tudi dirkati pred takim občinstvom, to je bilo sploh super. Zadnjo rundo, ko sem imela mogoče malo večjo prednost, si lahko porošla, tudi bomo rekel malo več za publiko poskrbeti. No, pa si poglejmo rezultate. Na koncu je z gromozansko prednostjo slavil Rok Turk s sovoznico Blanko Kacin. Dečeko drugi, tretji v državnem prvenstvu pa Darko Peljhan pred Aleksom Humarjem. Zgleda se je ta taktika v boksih obrestovala. Še ostali rezultati. Martin Štucin z nerealno prednostjo do zmage v diviziji 1. Naslednjič bo težje, prihaja Jan Mrak. V diviziji 2 je po odstopu Grega Premrla do lahke zmage prišel Aleks Humar. Dobrih 25 točk za njega. V diviziji 3 ni posebnosti. Aleš Zrinski ni imel problemov in je deklasiral vso konkurenco v svoji diviziji. Če ste slučajno zamudili Rejli Vipavska dolina, pa pridite v Velenje 25. in 26. maja, kjer je akcija zagotovljena. Nas videnje! Upam, da vam je bil review v takem stilu všeč. Če ne, prosim napišite v komentar, kaj bi se lahko izboljšalo. Če pa ja, pa prosim delite, ker mi to pomaga in daje motivacijo za nadaljnje delo. Hvala. Se vidimo naslednjič.